Zdravo, Urška tukaj. Danes delamo praženo kislo zelje s krvavicami. Tak čas je. Čas, ko potrebujemo višje doze vitaminov in mineralov. Čas pusta. Kuhajo se bujtarepa, krvavice, koline se delajo, krofi se cvrejo. Ampak mi bomo danes pražili kislo zelje in ga s krvavicami spekli v pečici. Najprej nadrobno narežemo panceto, čebulo in česen. Panceto bomo popražili, zato želimo, da je res čim bolj nadrobno narezana. Da bo bolj hrustljava. Lahko uporabimo tudi šalotko. Ta je bolj blagega okusa. Na čisto malo svinjske masti popražimo panceto. Hrustljavo jo popražimo. Panceta bo spustila še malo maščobe, zato ne rabimo dodajati veliko masti. Pripravimo si papirnato servieto, na katero bomo dali praženo panceto, da se bo maščoba odcedila. Pa bo postala bolj hrustljava. Še malo. No, panceto razporedimo po papirnati servieti. Probamo odcediti čim več maščobe, ker maščobo potrebujemo v posodi. Ta bo potem osnova praženemu zelju. Lepo jo razporedimo, da se enakomerneje posuši in postane hrustljava. Če je maščobe premalo, lahko dodamo še malo svinjske masti z ocvirki in popražimo čebulo oziroma šalotko. Čisto nežno jo popražimo, toliko da se postekleni oziroma se razpusti. Potem pa dodamo kislo zelje. Ta čas, ko se šalotka praži, si pripravimo kislo zelje. Kislo zelje je fermentirano. Najprej poskusimo, če je kislo. Tole je zame ravno prav kislo. Kolikor pa ne marate kislega zelja, ga lahko malo splaknete. Jaz bom za moje doma tole malo splaknila. S tem, ko zelje splakujemo, sicer izgubimo precej vitaminov in mineralov, ampak če ga bodo zato rajši jedli otroci, ga kar splaknimo. Zdaj pa nežno in počasi pražimo zelje. Dodamo še poper in pa 2 do 3 lovorjeva lista. Potem je tukaj še mleta rdeča paprika. Približno 1 žličko je potrebujemo. Zvrhano. Ker bomo tole praženo zelje pekli še v pečici skupaj s krvavicami, ga samo na hitro tukaj prepražimo. Toliko, da se vse sestavine skupaj objamejo in da se paprika enakomerno razporedi po zelju. Jaz bom še malo toga dala, evo, kada je bolje dišalo. Od cvirkov ni nikoli preveč. Ta čas, ko se zelje praži, mi nastavimo pečico na 180 stopinj Celzija, ogrevanje zgoraj in spodaj. Da ne zelje ne bo napenjalo, dodamo še malo kumine. Česen dodamo vedno na koncu, da se med praženjem ne zažge in da spusti potem več arome. Vohate, kaj zdaj bolj diši česen?
krvavice bomo tokrat spekli nad zeljem. Zato jih gremo najprej dobro prepikati. Še preden pa krvavice prepikamo, jih premažemo s vinsko mastjo. To dok ne ide. Ko mi lahko što povej, kako naj to namažem, da ne da tak na seks spominja. Skratka, krvavice dobro namažemo s svinsko mastjo. Igla naj bo res tanka. Tako nam krvavice ne bodo počile med peko. Krvavice položimo na zelje in spečemo. Pečemo jih približno 45 minut. Vmes jih lahko obrnemo. To je samo moja. Običajno postrežemo praženemu kislemu zelju in krvavicam kremni pire krompir ali kuhan krompir, mi bomo pa danes zraven jedli kruh. Krvavice niso čisto nič popukale, zdaj jih pa poskusimo. Krvavico. Znotraj so fajn mehke, zunaj pa hrustljave. Zelje. Guys,